Čeprav je letošnje volitve v nacionalnem smislu zaznamovala nizka volilna udeležba, približno 44%, so se Postojnčani na volitve podali skoraj tako množično kot pred 4 leti. 51% volilnih upravičencev je med 6 kandidati izbralo 2, ki se bosta soočila v drugem krogu. Aktualni župan Jernej Verbič je prejel 44% glasov. Novinec v občinski politiki Igor Marentič pa 29. Za Branka Milharčiča je volilo 13% ljudi, za Alana Praniča 6, Gorana Blaška slabih 5 in Franca Pojbiča 2% volilnih upravičencev. Jernej Verbič je na letošnjih lokalnih volitvah kandidiral s podporo volivcev liste Skupaj Popar za mesto in podeželje, liste Tek za napredek, liste za Postojno ter podporo strank SDS, NSI in Zveze za Primorsko. Moram reči tole, da lokalne volitve so izraz demokracije, izraz demokratične volje ljudi in ljudje so se pač odločili tako, da bomo ponovno pomerila pomoči s kolegom, kot kaže gospodom Igorjem Marentičem, za kar mu že zdaj čestitam. Istočasno se zahvaljujem vsem, ki so se udeležili volitev, lokalnih volitev 2014 v občini Postojna. Torej, moram reči, da 6 kandidatov je kar veliko število in zadnji rezultati, ki jih jaz vem, so daleč čez 40. In mislim, da sem lahko predvsem zadovoljen. Drugi krog bo pa seveda pokazal, da je naš program, ki smo ga sestavili, dober, da so me ljudje prepoznali v tem programu in so prepoznali tudi svojo vizijo, ne le vizijo tiste ekipe, ki jo pač ta trenutek v občini Postojna vodim sam in jih vljudno vabim, da se udeležijo drugega kroga. S podporo volivcev z liste Mi znamo je občanke in občane nagovarjal Igor Marentič. To je dokaz našega dobrega dela ekipe, kateri na začetku niso verjeli, ampak smo dokazali, da smo pravilno zastavili svojo pot oziroma svoj program, katerega bomo tudi udejanili, katerega bomo stali za njim v drugem krogu in ga bomo res uresničili in kot sem že večkrat dejal, Postojna rabi dinamičnega, energičnega župana. Župana, ki bo župan vsem občanom, obljubim vsem občanom, dojemljiv in župan, ki bo sprejel vsako kritiko in jo tudi dejansko realiziral in rešil. Po 12 letih je res presedan, da smo dosegli vsaj drugi krog in načaka na 14 dni trdega dela, da dokažemo, da res mislimo in mislimo prav. Da bi se zahvalil tudi volivcem, ki so mi izkazali podporo, ki so verjeli vame in v mojo ekipo Mi znamo. Ne bomo razočarali nobenega in v 14 dneh bomo skušali prepričati vse ostale volivce, da mislimo pozitivno in to, kar mislimo, tudi bomo udejanili. Osebno, če povem, sam sem pričakoval, pač ker je na občinskem nivoju med ljudmi, ki se poznamo, ki smo prijatelji, ki smo tukaj že od rojstva, tako rekoč, ne, sem pričakoval, da ne bo tako ostra, kot je recimo na državnem nivoju. Pa ni bila. Res je bila, včasih so bile takšne in drugačne potikanje, ampak pustimo to. Vsak ima pač svoj način dela. Naporna je bila, res je bila težka. Zagotovo je bilo nekaj, bom rekel, takih nizkih udarcev. Moram pa reči, da sam osebno nisem tega preveliko tudi čutil. Držali smo se v listi Mi znamo in z Igorjem Marentičem svojega programa. Nismo se toliko ozirali na te nizke udarce, da tako rečem, ampak kot rečeno, mi gledamo naprej in upam, da bo tega tudi sedaj čim manj.
Pozivam tudi vas medije, da spremljate burno tudi ta drugi krog, da sodelujete z nami, kar se da. Mi bomo prisotni na terenu in seveda iskrene čestitke tudi aktualnemu kandidatu v tem trenutku, Jerneju Verbiču, za njegov dober rezultat. Ljudje zelo dobro znajo presoditi, ali je bila dobra, je bila srednja, je bila za nič, je bila umazana ali kakršnikoli. Težko je reči, ker se morajo občutki in vse to ustaliti v glavi in potem lahko rečeš, kakšna je bila kampanja. Kampanja, predvsem njen zadnji del, res ni bila najbolj korektna. Predvsem morda, če se osredotočim samo na našo stranko, stranko Mira Cerarja. Jaz seveda sem nekako že navajena, da stranka SDS oziroma Zvone Črnač izrabi nekako vsak prosti čas, vsak komentar ali zgibanko, da blati našo stranko. To seveda v njegovem stilu in značaju. In morda tudi nevredno nekakšnega komentiranja. Ljudje potem na volitvah jasno to nagradijo. Tako da naša stranka se je, mislim, da odlično odrezala za razliko od prejšnjega mandata. Smo pridobili 4 mesta v občinskem svetu, oni so enega izgubili. Tako da jaz mislim, da bo skrajni čas, da se nekako s porazom na državnozborskih volitvah sprijaznijo in morda malce samo kritično pogledajo na vse skupaj. Seveda pa se jaz na ta nivo ne bom spuščala, zato iskrene čestitke ob tej priložnosti tudi njim. Jaz moram povedati, da vsi kandidati, ki so nastopali in tudi vse liste, so izredno profesionalno peljali svojo kampanjo, zelo pozitivno. Tisto, kaj je bilo pri mojih pričakovanjih, se je tudi dogajalo glede medijev in tako naprej. Ampak jaz mislim, da vsi upravljamo svoje delo na svojih najboljših močeh. Tudi sam sem Nejcu poslal tudi sporočilo, dobro ti gre, si v redu, odgovori in tako naprej, kar mislim, da je tudi čist prav. Sedanjemu županu bi čestital na imenitni uporabi mobilnih tehnologij v soočenjih in pokazal je, da se pravzaprav bolj kot mlajši člani zna z njimi poslužiti. Hkrati bi pa rekel, da so volitve pokazale pravzaprav eno ambivalentnost postojne, da si pravzaprav hkrati želi in hkrati ne želi sprememb. To miselnost, če hočemo en korak naprej, je treba spremeniti in je treba pravzaprav se odločiti za nove stvari, za nove energije in za nove ideje. Stare so preživele, treba jim je dati slovo, se jim zahvaliti za dosedanje uspešno delo in jih pospremiti v zaslužen pokoj. Letošnje lokalne volitve je zaznamovalo tudi večje število list oziroma strank, ki so kandidirale za sedeže v občinskem svetu. Med 18 listami so si največje število sedežev po 4 razdelile lista Skupaj Poper, 16,23% glasov Mi znamo, 14,41% glasov ter stranka Mira Cerarja s 13,52% glasov. Volilni izid pri županskih kandidatih je prijet tako, kot smo pričakovali. Vemo, da pomerilo se 6 kandidatov, da aktivnosti so bile tokrat res zelo velike, z vse strani, vsi smo se potrudili in mi smo zadovoljni, koliko glasov je pač dobil naš kandidat Jernej Verbič. Ja, zdaj, če rečem, da je bilo tudi za nas nekako presenečenje, bom rekel ja, čeprav smo računali na to, kar ste sedaj povedali, ne sicer v tem številu, ampak to je samo dodana vrednost, tako da več nisem presenečen. Nisem več presenečen, lahko rečem samo hvala vsem, ki so volili za listo Mi znamo. Veseli, zadovoljni smo, tudi liste v postojnski občini dokazujo, da nekako so te strankarske liste v ozadju nekako, če tukaj dodamo seveda listo, torej stranko Mira Cerarja, tudi na novo letos, ne, ki je zelo visoko. Tako da bom rekel, nismo presenečeni, držali smo se svojega programa in jaz bi se iz tega mesta seveda v imenu Igorja Marentiča in liste Mi znamo zahvalil res iz srca vsem volivkam in volivcem občine Postojna.
za to pomoč, ki so nam dali. In obljubljam jim seveda dialog korektno tudi naprej in čaka nas pa še ogromno dela za drugi krok seveda. Postojna ima sedaj drugi krok, čez 14 dni se bo zopet potrebno odpraviti na volišče, jaz sem seveda tega vesela. Jaz mislim in seveda zagovarjam spremembe, čutiti je, da si to ljudje tudi želijo, to so jasno pokazali na državnozborskih volitvah in seveda sedaj tudi na lokalnih volitvah. Seveda moramo priznati, da je dosedanje vodstvo občine Postojna ali če rečemo župan, jer Nej Verbič vloži veliko truda in dela, vendar pa je čas po 12 letih za nekakšen nov zagon, nov optimizem in jaz mislim, da ga Igor Marentič definitivno lahko v občino prenese in jaz ga iskreno podpiram. V občinskem svetu bo še socialdemokratska stranka s tremi svetniki, Lista za mlade ter Tek za napredek z dvema, ter Desus, Demokratična stranka upokojencev Slovenije, Socialni demokrati, Lista ni nam vseeno, ter Nova Slovenija, Krščanski demokrati s po enim sedežem. Če primerjamo rezultat z volitvami pred 4 leti, lahko opazimo, da so nove liste odnesle glasove socialnim demokratom, ki so izgubili 2 sedeža, SDS, ki bo v občinskem svetu imela sedež manj kot doslej, Listama skupaj in Poper, ki sta združeni, izgubili svetniški sedež. Za nas je to spodbuden rezultat, dejstvo to, da kar me malo skrbi, skrbi me, kot ste sami omenili, sestava občinskega sveta, ker vemo, da med 23 občinskimi svetniki je iz podeželja, ne iz mesta Postojne, samo 4. Tako da tukaj razmerje zastopanosti v občinskem svetu me malo skrbi. Iz občinskega sveta pa se poslavljajo SLS, Zveza za Primorsko, LDS, Lista za Postojno ter Lista za vse, ki je na lokalni ravni zasnova stranke Mira Cerarja. Danes je ponedeljek, delovni dan z vsemi, se pravi, bomo sodelovali oziroma tistimi, ki bodo želeli, ki bodo izrazili to željo. Mi imamo dialog kulture, mi se bomo seveda z vsakem posebej pogovorili, tukaj ni nobenega dvoma. Na volivkah in volivcah pa je potem predvsem njim, da prepoznajo tole naš preboj letos kot novinci na tej listi. Jaz mislim, da je to rezultat našega dela. Kot rečeno, mi na terenu bomo prisotni, želimo slišati vsakega posebej praktično, kakšne želje imajo, kaj lahko naredimo in vse pravim. Za napredek Postojne se gre in jaz mislim, da je čas, da se zadeva v Postojni spremeni. Z vsem spoštovanjem za nazaj, ampak mi moramo gledati sedanjost in prihodnost in jaz mislim za nekim zaletom, z nekim zagonom, z neko mladostjo, izkušenostjo. Jaz vidim tukaj seveda sodelovanje z vsemi. No, morda je ta trenutek še prezgoda, jaz mislim, da je tam nekje pol, bo še stvar dogovarjanja in pregovarjanja, vsekakor se tako na prvi pogled ne da kar določiti neke koalicije, tako da ostaja odprto najbrž. Programi so bili zelo podobni med vsemi listami, tako da za Postojno znamo stopiti skupaj vsi in jaz mislim, da bomo imeli težave, da bomo 4 leta uspešno vodili našo občino. Novo razmerje sil v občinskem svetu napoveduje mogočo težjo pot do sestave koalicije. Naj spomnimo, da je Jernej Verbič na letošnjih lokalnih volitvah kandidiral s podporo liste Skupaj Poper za mesto in podeželje, liste Tek za napredek, liste za Postojno ter podporo strank SDS, NSI in Zveze za Primorsko. Glede na programsko in politično naklonjenost mogoča koalicija Jerneja Verbiča se stoji iz liste Skupaj Poper, SDS, liste Tek za napredek in NSI, skupaj 10 mest v občinskem svetu. Igor Marentič bi znal, mi znamo povezati stranko Mira Cerarja, Listo za mlade in Socialnimi demokrati, skupaj 11 sedežev. Jeziček na tehnici bosta Desus in ni nam vseeno. Podporo Igorju Marentiču pa so že izkazali kandidati za župana v prvem krogu, Branko Milharčič, Goran Blaško in Franc Pojbič, stranka Mira Cerarja in Socialni demokrati, Lista za mlade, Alternativa za Postojno ter Postojna konkretno in odločno. Poglejmo izjave in komentar kandidata za župana Igorja Marentiča. Spoštovana Postojna, stranka Mira Cerarja je imela v prvem krogu volitev svojega lastnega kandidata, gospoda Milharčiča. Še vedno smatramo, da je to bil odličen kandidat. Volivci so se seveda odločili drugače. Mi spoštujemo to,
Hkrati pa so voljivci dali možnost tudi mlademu, zagnanemu, energije polnemu proti kandidatu, to je Marentiču. In stranka Mira Cerarja bo z vsemi svojimi močmi podprla drugega kandidata v drugem krogu in v tem smislu pozivam vse, ki ste v prvem krogu glasovali za nas, da se aktivno udeležite volitev in da tudi tokrat podprete spremembo v Postojni. Lokalne volitve so za nami. Vsem, ki ste razumeli moje sporočilo in moj program in mi namenili vaš glas, se iskreno zahvaljujem. V drugem krogu bo županski kandidat tudi Igor Marentič. Igor je znal kot sicer popolnoma nov obraz na postojnskem političnem parketu zbrati in zmotivirati veliko število volilcev, predvsem mladine. Igorja poznam in sem prepričan, da bo kot dober župan deloval povezovalno, vedno v korist občank in občanov. V Listi za mlade se najprej zahvaljujemo volivcem, ker ste nam omogočili, da bomo še naprej lahko delali v občinskem svetu. Sicer pa sporočamo, da bomo v drugem krogu oziroma da podpiramo kandidata Igorja Marentiča, med drugim tudi zato, ker mislimo, da je skrajen čas za spremembe tudi na tej funkciji. Ja, z rezultati bom rekel, kar se nas tiče, niti nismo toliko zadovoljni, ampak pač taka je situacija, tako se je odločilo in to tudi spoštujemo. Moram pa reči, da glede na to, da smo že prej peljali pogovore z bom rekel, vsaj trije kandidati, moram reči, da je izbira Igorja Marentiča v tem trenutku vsekakor zelo, zelo pozitivna zadeva. Jaz mislim, da, oziroma jaz vem, da Igor bo dober župan in zato ga osebno podpiram in podpiramo ga tudi socialni demokrati. Kar zadeva mojih občutkov po volitvah, lahko rečem, da sem razočaran, da volivci niso prepoznali mojega truda, dela in znanja in imam občutek, da trenutno sem še, bi lahko rekel, postojni nepotreben. Zato sem tudi nad rezultatom razočaran. Vsekakor bom v svojem delovanju v Postojni poskušal po vseh mogočih poteh, katera mi bodo odprta, pomagati Postojni s svojim znanjem in izkušnjami in postojnčani na razpolago se vam. Torej, rezultat je takšen, kakršen je. V drugem krogu gresta gospod Verbič in gospod Marentič. Osebno menim, da je gospod Marentič svež kandidat, je poln energije, poln volje. In verjame, da bo vam boljši kandidat, zato ga tudi podpiram. V drugi krog stopamo s podporo stranke socialnih demokratov, stranke Mira Cerarja, liste za mlade in pa liste Postojna konkretno in odločno. Ter alternativa za Postojno. Torej, to so podporniki in verjamem, da z njihovo močjo lahko dosežemo cilj, ki smo si ga zadali. To pomeni zmagati na teh volitvah. Naj izkoristim to priložnost in se zahvalim volivkam ter volivcem, ki ste glasovali zame in vas ponovno pozivam, če 14 dni pridete ponovno na volitve in mi namenite svoj glas. Nekaj dni pred volitvami je občinsko vodstvo odprlo razširjeno poslovno obrtno cono v Velikem Otoku. Za ureditev dodatnih površin v izmeri 26 hektarjev so namenili 1,3 milijona evrov, od tega 800 tisoč evrov evropskih sredstev. Prvi razpis, katerim so k nakupu povabili nove investitorje, je bil objavljen že julija, a ni bilo dovolj zanimanja, zato bodo razpis ponovili. V letu 2007 je občina Postojna poleg ureditve dela objekta podjetniškega inkubatorja uredila tudi komunalno opremo za območje v izmeri 4,2 hektarja zemljišča. Potem, ko je bilo območje v celoti zasedeno, so na občini v letu 2011 pričeli z aktivnostmi za izvedbo razširitve. Izdelan je bil idejni projekt in umestitev poslovno-obrtne cone v prostor. V letu 2012 pa še projektna dokumentacija in gradbeno dovoljenje.
Komunalna oprema ustreza gradbenim parcelam velikosti od 2000 do 5000 kvadratnih metrov. Obstaja tudi možnost delitve parcel oziroma združitev dveh največjih gradbenih parcel v eno površine nad 8000 kvadratnih metrov. Koliko bo poslovno-obrtna cona Veliki otok prispevala k razvoju podjetništva, nas je zanimalo. Prav sigurno je to korak v pravo smer. Vsi, ki želijo nadaljevati ali pa delati na novo, bodo tukaj dobili prostore, bodo lahko nadaljevali in seveda tudi zaposlovali. Mislim, da inkubatorji pravzaprav v načelu ne bi bili kratkega veka. Ampak dejstvo je, da brez inkubatorjev ljudje danes ne morejo priti do samozaposlitve in se mi zdi, da je to zelo koristno. Ali imamo na območju obrtne zbornice Slovenije območna enota Postojna ustrezno industrijsko cono? Za začetek je tukaj dovolj. Prepričan sem, da tukaj ljudje preizkusijo lahko svoje ideje, svoje zamisli in v bodoče, če so te zamislite prave, gredo tudi v večje cone, v večje objekte, si postavijo sami svoje gospodarske objekte. Mi pokrivamo tudi občino Pivka in obrtna cona v Pivki v Nevrkah, kjer je bila včasih smodnišnica in ne vem vse, kaj je že tam bilo, je danes zraslo kar nekaj lepih, tudi uspešnih podjetij, ki seveda pokrivajo kar ogromne prostore, in ne nazadnje, če je urejena tudi ostala infrastruktura, ker se pravi cest in tega, je to sigurno korak v pravo smerno. Mislim, da obrtna cona v Velikem otoku vsekakor predstavlja eno pridobitev za občino Postojna. Lahko bi rekli tudi veliko pridobitev. Odprlo se je saj nekaj lokacij, na območju starih vojašenc so zapolnjene kapacitete in zdaj je tudi nekaj odprtih prostih površin. Vendar je to zelo malo za Postojno, kljub vsemu. Postojna bi rabila eno moderno industrijsko cono, ta v Velikem otoku pa bi lahko rekli, da niti po kriterijih lokacije, niti po infrastrukturni opremljenosti in sploh pa ne po zasnovi sami, ne ustreza kriterijem moderne industrijske cone. Mislim, da bi mogli iskati novo lokacijo nekje na območju Prestranka, kjer je tudi že opredeljena ali na eni ali na drugi strani. In glede na trende, ki se pojavljajo zdaj v svetu in glede na poznavanje naših prometnih razmer, mislim, da je ključnega pomena to, da je možnost dostopa z industrijskim tirom. Industrijski tir je tisti, ki mora biti po mojem vodilo za zasnovo nove industrijske cone. Izločanje prometa težkih tovornjakov z naših avtocest in cest, mislim, da bi mogla biti celo republiška državna strategija v naslednjem obdobju. V kulturnem domu so predstavniki občine razglasili nagrajence akcije Občina Postojna v cvetju 2014. Po izboru komisije ima najlepši vrt Marija Vadnjal iz Dilc. Na drugem mestu sta Milena Markovič in Nardo Stegal iz Koč, tretja pa je Ana Posega iz Malih Brd. Najlepše je balkon uredila Bernarda Požar iz Velikega otoka. Po izboru komisije je na drugem mestu Helena Polšak iz Prestranka, tretja pa sta Alenka in Rado Bandel iz Postojne. V kategoriji najlepše urejen kmečki vrt je na prvem mestu Marija Mejak iz Gorič, druga je Mimica Žitko iz Planine, na tretjem mestu pa je Postojnčanka Florjana Leskovec. Najlepše so poslovni objekt uredili v gozdnem gospodarstvu Postojna. Na drugem mestu je srednja gozdarska in lesarska šola, tretja pa kemična čistilnica Drže. Posebno skupinsko nagrado za celostno ureditev večstanovanskega objekta in vzorno cvetlično okrasitev balkonov so prijeli stanovalci iz Kidričevega naselja 3. Program prireditve so ustvarili plesavci baletnega društva Postojna in vokalna skupina Slavna. V svojem nagovoru je župan Jernej Verbič poudaril skrb občanov za urejenost videza krajev v občini.
Na 53. Linhartovem srečanju je Matička za najboljšo predstavo v celoti prijelo kulturno društvo Loški oder Škofja Loka za predstavo Igre je konec avtorja Simona Greja v režiji Jaše Jamnika. Tako je odločila strokovna žirija v sestavi igralka in nosilka Borštnikovega prstana Jožica Avbelj, igralec Vlado Novak in igralka Ana Ruter, ki si je v treh festivalskih dneh ogledala 10 predstav, od tega 7 tekmovalnih. Žirija je poleg Matička za najboljšo predstavo v celoti podelila še 3 Matičke in 2 posebni priznani. Matička za igro v predstavi Igre je konec v izvedbi kulturnega društva Loški oder Škofja Loka je prijela Tamara Avguštin. Matička za igro v predstavi Ljubezenske in šaljive slike Alfresko je prijel Gregor Podričnik iz kulturnega društva Sloven Gradec. Matička za igro je prijel tudi celotni ansambl gledališke skupine kulturnega društva Brce Gabrovica pri Komnu za uprizoritev Češpe na figi, avtorja Marjana Tomšiča. Žirija je podelila tudi 2 posebni priznani in sicer Sandri Pörš in Boštjanu Lačno za vlogi gostilničarke Lidije in hišnika Gustja v prizoritvi Tokrat res Republika v izvedbi gledališke skupine kulturno-umetniško društvo Štefan Kovač Murska Sobota. Linhartovo srečanje je osrednja in najpomembnejša gledališka prireditev v organizaciji Javnega sklada za kulturne dejavnosti. Srečanje predstavlja izbor najkvalitetnejših predstav slovenskega ljubiteljskega gledališča in je hkrati pregled ljubiteljske gledališke dejavnosti v Sloveniji. Nanj se lahko prijavijo vse slovenske ljubiteljske gledališke skupine, ki delujejo na območju Slovenije v zamejstvu ali tujini. V sezoni 2013-14 se je za nastop na festivalu na lokalnih ravneh potegovalo kar 131 predstav, kar priča o izjemni vitalnosti ljubiteljskega gledališča pri nas. Prestrančanka Magda Jakinčerne je na občinsko volilno komisijo naslovila javno pismo, v katerem poziva k upoštevanju zahteve volivcev Prestranka in Žej, da se jim pri izvedbi drugega kroga letošnjih lokalnih volitev ponovno omogoči voliti na Prestranku. Navajam. Vztrajanje komisije pri sprejetem sklepu z dne 16. julija in utemeljevanje tega z natisnenimi volilnimi imeniki se mi ne zdi sprejemljivo, niti zaradi časa, niti zaradi postopkov, saj so na vse zadnje na voljo volilni imeniki z državnozborskih volitev, oziroma se na lokalnih volitvah volivci v imenikih tako ločimo po volilnih enotah. Na osnovi vašega sklepa smo bili na volišče v Kočah razvrščeni volivci iz 3 volilnih enot, del prve volilne enote ter celotni 5. in 6. volilni enoti krajevne skupnosti Prestranek, kar zagotovo pomeni večjo komplikacijo kot ohranitev stanja z državnozborskih volitev, ko bi vsi volivci iz 5. volilne enote volili v Kočah in vsi volivci iz 1. in 6. volilne enote na Prestranku. Ob tem me zanima, koliko volilnih enot ste razdelili na različna volišča in kakšno je vaše stališče glede takih delitev. Ni res, da je občinska volilna komisija svojim sklepom z dne 16. julija določila ista volišča, kot so bila na predčasnih državnozborskih volitvah v letu 2014, kot je priporočila državna volilna komisija. Saj v 3. točki sklepa izrecno določila območja volišč iz lokalnih volitev 2010. Vsako volišče je namreč določeno tako s sedežem volišča kot z območjem tega volišča. Iz pojasnila občinske volilne komisije glede volišča v domu krajanov Koče in pritožb volivcev iz Prestranka in Žej z dne 29. septembra izhaja, da se je komisija s sklepom določene spremembe zavedala. Ker mora komisija delovati kot strokoven in neodvisen organ vprit vsem volivcem, je to odločitev sprejela ali bi morala sprejeti na osnovi splošnega kriterija in premisleka, ki velja za območje celotne občine in vseh volišč. Kaj pomeni navajanje števila volilnih upravičencev za volišče v Kočah iz pojasnila ni razvidno. Popolnoma zavajajoče, neresnično in nestrokovno pa je pojasnilo, da smo volivci zaradi nastale spremembe
dne 26. septembra prejeli obvestilo o tem, na katerem volišču bomo volili. Tega istega dne so namreč obvestilo dobili vsi volivci, saj mora volilna komisija vse volilne upravičence obvestiti o volitvah in volišču. O kakšnem posebnem obveščanju z odločitvijo komisije prizadetih 159 volivcev torej ne moremo govoriti. Kot mi je bilo osebno povedano in tudi objavljeno, so bili sklepi občinske volilne komisije objavljeni na spletni strani občine Postojna in na oglasni deski občine. Verjamem, da zakon komisije ne zavezuje k dodatnemu obveščanju. Vem pa, da poprečen volivec iz prejetih sklepov, če tudi bi jih iskal in bral, preden je prejel obvestilo, o konkretnih volitvah ne more razbrati spremembe. To, da je komisija v zvezi z obveščanjem zadostila minimalnim zakonskim zahtevam, še ne pomeni, da je delovala transparentno za volivce. V zakonodaji nisem uspela najti pravnega sredstva, ki bi ga volivec ali skupina volivcev lahko uporabila zoper sklepe katerekoli volilne komisije. Ima pa vsak državljan, občan in krajan človek pravico, da protestira in ugovarja zoper odločitve organov in inštitucij, ki ga prizadenejo in da opozarja na zaplete in probleme, ki iz njih izhajajo. Tokrat je prizadet en del volivcev, naslednjič bo lahko drug. Še en strokovni premislek. Kaj bi odločitev občinske volilne komisije, torej vaša odločitev, pomenila v primeru sočasnosti lokalnih in državnozborskih volitev, do česar v praksi prihaja? Za 159 volivcev prestranka in že to, da bi morali na isti dan del volilne pravice uresničevati na volišču na prestranku, drugi del v Kočah. Zagotovo pa to, da se nam bo volišče lahko spreminjalo, glede na to, na katere volitve bomo hodili, saj občinska volilna komisija sporoča, da bo zgolj poskušala korigirati svoj sklep in upoštevati voljo volivcev. Volilna komisija ima velike pristojnosti pri izvedbi volitev, s temi pristojnostmi pa je dolžna razsodno in transparentno ravnati. Ob njih se mora zavedati, da s svojimi odločitvami lahko odločilno vpliva na volilno udeležbo in posredno na volilne izide. In zato tudi s svojimi odločitvami ne sme povzročati in dopuščati dvomov v svojo strokovnost, samostojnost in neodvisnost. Med drugim pojasnjuje Magda Jakin Črne.